Ja, ko smo že glih omenili tele paleo, pa keto, pa te razne diete, torej iz tega manj, torej, ko se ljudje omejijo, ne, torej nabor hrane, ne, pa ga morajo pač ta manko nadoknaditi nekje druge. Mogoče date lahko par kakšnih nasvetov, torej vsem tistim, ki so se odločili za kakšno od teh najbolj pogostih diet, torej veganstvo, vegetarijanstvo, paleo, ketonska, nekaj od tega, torej kako v bistvu naj zažijajo, torej če želijo aktiven življenjski slog, torej katera živila so nekako najbolj smiselna, tudi kar se tiče cenovno. Ja, pa kje so manj te nevarnosti, ne, kot si rekel, ne, pač nekdo lahko pač enostavno pol premalo vnaša, pa želi kljub temu nekaj trenirati, ne, dosež nek napredek, na področju mišične mase, če ima ta korelacija s temi dietami. Ja, vsak se mora zavedati, kaj izloča, ne. Ja. Tako idealno, popolno mi je bilo, da ne bi bilo potrebno izločati ničesar, ne. In tudi mi pač stremimo k temu, da ljudem prehrano približamo na način, ne tega se moraš bati, ampak dajmo vse v nekih pač smiselnih razmerjih, lahko jemo vse, ne. Vendar kar je tukaj problem, pač nastaja to, ker ko človeku poveš, ja, lahko ješ vse, ga s tem zmedeš, ne. Ker smo enostavno taka izbira danes, da je potrebno potem določeno znanje, da ti veš, ok, lahko vse, ampak to ne pomeni zdaj, da lahko jaz se prenažiram vsega, kakor si želim, ampak da imaš kvalitetno postavljeno prehrano. Zdaj, kar se sami diet tiče, z vidika telesne mase so učinkovite, ker ko ti nekaj izločiš iz prehrane, kakor smo prej rekli, bomo najverjetneje na račun tega zmanjšali energijski vnos in bomo pač dosegli želeno telesno maso. Vendar pri vse diete oziroma nobena dieta ni vzdržljiva na dolgi rok. Tukaj, kar so rezultati študij, pa 2 leti se ljudje ponovadi lahko držijo v študij, pol pa se praktično obrnejo z nekim starim prehranjevalnim. Seveda so izjeme, da ne bomo se recimo dober primer je kle veganska dieta, ne, ki dejansko sloni na čisto enih moralnih, etičnih načelih, ne, oziroma na prepričanjih nekoga, ampak da se tudi recimo z vegansko dieto čisto normalno shajati, ne? Tudi v športih moči, ne? Ja, tudi v športih moči, naprimer, ampak so pa določena pravila fiziološka, katera je treba spoštovati, ne? To pomeni, da določena hranila moraš zaužiti, ne? Tako je potreba po dodajanju B12, ne neki sanja, da ga boš dobil iz neoprane zelenjave, ki so ga proizvajale bakterije v zemlji in podobne, kot nekateri navajajo. Ga moraš pa seveda dodajati, ne? Isto enako podobno velja za železo. Že tako je recimo pri športnikih, kateri grejo na priprave na višino, zna biti za recimo to problematično, je dobro preventivno dodajati, ne? Zdaj si pa predstavljamo še nekoga vegana, kateri iz svojih verov je že tako težje izkoristljivo, oziroma mora imeti mogoče recimo kakšno znanje, da doda zraven C-vitamin, da mogoče kakšen beta-karoten isto poveča absorpcijo tega, ampak če ta oseba nima tega znanja, to pomeni, da bo pri tem prikrajšan, bo absorpcija železa slabša, tukaj bo imel povečano tveganje. Enako velja zdaj za beljakovine, ne? Če ne bo recimo pogledal na embalažo pa preveril, koliko je dejansko noter beljakovin, da se jih lepo porazporedi, kakršno so načela športne prehrane, 20-40 gramov beljakovin na obrok, ne? Potem bo tukaj prikrajšan, ne? Tako da je pa treba tudi vedeti, da so malo slabše izkoristljivo oziroma slabše delujejo na povečanje mišične beljakovinske sinteze rastlinske beljakovine, tako da je tudi treba biti pozoren, ne? Ampak tako, kot sem rekel, zdaj to si na en način otežuješ življenje, ampak ja, na račun tega, da si ti moralno, etično, kakorkoli bolj primeren oziroma sebi narediš tako uslugo, ja, zakaj ne? Oziroma, če ti tak način prehranjevanja ustreza, ok, sam spoštuj naravne zakone oziroma, ne? Da je telesu to, kar rabi. Torej, načeloma je čisto samo iz rastlinske prehrane, nekako ne moremo zadostiti čisto samo fiziološkim potrebam. Ne, že po B12 vitaminu je nemogoče to vsak vegan mora dodajati, to v bistvu, to potem so pa težave, ki se pojavljajo. To se pa dodaja preko dopolnil? Prek dopolnil, ja, okay. Tako. Pa so pa težavna hranila so še železo, pa cink, kar sem jih omenil, to se zna pojavljati, ja, drugače po beljakovine niti ni tak problem, če si pač
če normalno se prehranjuješ oziroma raznoliko, da si malo pozoren na vse skupaj. Tako da ali pa dodajaš se zraven v obliki kakšnih prehranskih dopolnil. Tako kot sem rekel, treba je biti dosleden, treba je dati več pozornosti svoji prehrani, kot recimo nek vsejedec, da pa se. Več časa se može delati. Tako je.